novem vlogu. Nam je bil tale prostor tukaj res ful všeč in bi verjetno z veseljem ostali tukaj še kakšen dan ali pa mogoče tudi teden. Ampak ja, v naslednjih dneh se že obeta zelo močen veter. Mislim, da okrog 50 vozlov bodo sunki, kar je približno 90 km na uro. In tale prostor za tak veter res ni primeren, ker je zelo odprt, poleg tega je pa zelo majčken in se ti niti ne bi mogla v veter obrniti, tako da če bi imela pa tak veter v bok, pa ne vem, če bi bilo zelo prijetno. Tako da zato smo se danes odločili, da bolj že da gremo kar naprej in da smo na varnem do tistega močnega vetra. Tako da ja, danes bomo malo več prevozili, da bomo do jutra zvečer, ko ne bi začeli pihati, pa že na severni obali. Tako da danes bomo prišli do vzhodne, kjer ne bi bila še ena lepa plaža, pa bomo verjetno tam prespali in jutri šli potem naprej. Tista plaža, ki smo si včeraj ogledali, ki mi je znana po palmah, nam je bila ful všeč. Že sama voda je ful lepa in plaža, sploh pa palme, ki so ful lepe in zelene, tako da sem se spet malo počutila, kot v Omanu. Je pa precej grdo parkirišče, pa tudi ne smeš tam prespati, tako da smo se potem odpeljali do naslednjega zalivčka, ki je tudi ful lep bil, tako da bi z veseljem tam tudi ostala. Ampak žal je že začel pihati, na oni strani otoka že, mislim, da je ne 30 vozlov, tako da smo mogli na žalost popakirati in iti naprej. Je bilo pa drugače zelo lepo dopoldne, zato ker je bilo ful lepo vreme, prej ne začel pihati in obadva sva telovadila, jaz sem jogo delala, plavat sva šla, tako da sva izkoristila še zadnje trenutke na res lepem placu. In žal smo pa mogli naprej. Ja, zdaj se pa glih peljemo mimo Sitije, to je mesto tle na severovzhodni obali, kjer smo v bistvu pred enim mesecem pa pol pristali na Kreti, tako da ja, en mesec pa pol slab sva rabila, da sva zaokrožila Kreto in kukar se ogromen velik časa to sliš, ker ne morava verjeti, da je že mimo, kjer se nama zdi, da sva res glih kar pristala.
Lani smo se v Grčiji dobila z dvema jadralcova, ki sva jo že omenila, in smo se dogovorili, da se letos na Kreti spet dobimo. In do zdaj sta bila ona dva na Filipinih, z letalom sta šla tja in imata tukaj barko in včeraj sta se vrnila. In mi dva zdaj delava presenečenje, ker ima Staša, žena, jutri rojstni dan, ampak sva je rekla, da žal ne bova uspela priti do njega rojstnega dne do Niju, ker je danes tak veter in se pač ne morava premikati. V resnici pa danes delava pito za njen rojstni dan in jo bova jutri presenetla in upava, da bosta vesela, oziroma predvsem ona, da bo vesela. Tukaj tale prostor je bil v bistvu res ful dobro za veterje. Moram priznati, da nismo pričakovali, da bo tako dobro in da je bilo tukaj več sreče kot predvidevanja. Ampak ja, res zunaj so se ful videli valovi in tudi po Vindiju sva gledala po aplikaciji, kako piha je, pa so ful pihali. Mi smo imeli pa ene par hudih sunkov, ampak res niti nogic nismo ven dala, tako da če nismo dala nogic ven, pol pove, da res ni bilo hudega. Tako da smo kar mirno preživeli še večji dan. Danes je pa sploh lepo vreme in nadaljujemo pot v Agios Nikolaos, kjer sta ta dva jadralca parkirana. Torta je včeraj uspela, upava, da, no, bomo videli danes, ki bomo probali, pa upava, da bo presenečenje uspel. Morava se pohvaliti, da nama je torta oziroma pita res dobro uspela, tako da sva jo že nesla tja k Staši in je bila zelo vesela, upava, da sva jo dobro presenetla. Zdaj smo se že popoldne malo na barki družili, malo na hiter, ker nismo imeli več veliko časa do mojih inštrukcij in tudi Nastja je imela zapisati, bova šla pa zdaj še tja na večerjo in se že veseliva. Tako da, je to za ta vlog, pa se vidimo v naslednjem. Ja.